Anka se je za svojega Manuja in za vse avtistične otroke izpostavila pred letom dni. Ko pride starš v tako stisko, se potem še izpostavljati javno in dati svojo zgodbo na veliko platno ni. Pridružilo se ji je več staršev, ki opozarjajo, da so otroci pahnjeni na rob. Namreč takšni otroci imajo pravico do komunikacije, pravico do branja, pravico do nadomestne komunikacije, ki v Sloveniji še ni izpostavljena. Avtističnih malčkov naj bi bil odstotek populacije, toda zanje primanjkuje strokovnjakov. To pa zato, ker se je šele pred nekaj leti, in to je leta 2005, začela diagnostika. V bolnišnici za invalidno mladino v Stari Gori bi radi pomagali. Naša ideja je imeti tim 3 strokovnjakov, specialnega pedagoga, logopeda in delovnega terapevta, ampak potrebujejo dodatno strokovno izobraževanje. Ampak denarja ni, da bi se izobrazili tudi za delo z otroci z avtizmom. V sosednji Gorici pa država plačuje posebne programe in uspehi so res izjemni. Dei nostri 6 bambini, 5 hanno iniziato a parlare e non parlavano a 2-3 anni. Zato starši opozarjajo, da je čas, da se tudi pri nas premakne. Če bomo tem otrokom pomagali na začetku, ne bojo postali breme države, sicer pa ja. Bo torej država zmogla pomagati tem malim sončkom?